Danes. Kakšne so možnosti, da bo Srbija 28. januarja podpisala pridružitveni sporazum z Evropsko unijo? In drugo vprašanje, kaj pričakujete od srečanja Evropskega dela kontaktne skupine za Kosovo, ki bo v soboto? Slovenija se loteva teh vprašanj, pa rešitev teh vprašanj, ki, na kar se nanaša tudi to, kar ste izpostavili, na osnovi zaključkov, ki jih je sprejel Evropski svet decembra lani. Iščemo rešitev, ki bo dolgoročno stabilizirala regijo Zahodnega Balkana in ki bo ob tem, ko se bo udejanjala, omogočila tudi neko enotno stališče Evropske unije. Nimam več iluzij, da je možno doseči neko mednarodno soglasje v zvezi s tem. Ne vidimo pa razlogov, da bi bila tudi Evropska unija na tem vprašanju razdeljena, zato ker so razdeljeni drugi. Znotraj teh okvirov potekajo številne konkretne aktivnosti, večinoma niso javne, kjer se analizira položaj in skuša predlagati in tudi realizirati ukrepe, ki to situacijo rešujejo v tej smeri. V ta namen bo tudi to srečanje Evropskega dela kontaktne skupine. In kolikor se bo ocenilo, da bi tudi podpis stabilizacijskega in pridružitvenega sporazuma z Srbijo prispeval v tej smeri, potem bo to še en dodatni argument več za to, da bo Slovenija takšno rešitev zagovarjala. Seveda pa je to samo posreden argument. Vsaka država, ki želi v Evropsko unijo ali pa ki je na tej stopni, da se odloči o tem, ali bo šla v čakalnico ali ne, mora najprej za to izpolniti konkretne pogoje.